A zakaj si se odločil, da boš dal tekst, kot je Balada o trobenti in oblaku, zdaj na oder, pa vseeno govorimo o tekstu, ki ima več kot 80 let? Pravzaprav odločitev ni bila moja. Odločitev Ivice in mene je bila, da letos povabimo mlade režiserje, mlade ekipe, ki bi nekako s svojimi predstavami, produkcijami počastili naš 25. rojstni dan. Naredili smo en javni natečaj, na katerega se je prijavilo 6 režiserjev, 6 ekip. Midva sem imela namen, da bi se med temi 6 pač odločili za 2 projekta, ampak vseh 6 projektov je bilo tako fantastično narejenih, napisanih, resnično razloženih, da so se že med tem, ko so se pogovarjala potem z posamezni režiserji, spogledala in so se rekla, ja, delali bomo vse. Tako da so potem umaknila ene naslove, ki so jih imela planirane za letošnje leto in sva rekla, najlepše praznovanje mini teatra za naju, za nas, za mini teater, pa seveda tudi za vse te mlade ustvarjalce bo, da mi praznujemo z njihovimi projekti. No in Balado o oblaku in trobenti in oblaku je prinesel Žiga Hren, režiser. Bil je zelo entuzijastičen, moram reči, da se z teksta seveda dobro spomnim, tudi filma se spomnim. Ne vem, ali bi se sam odločil, da bi ga dal na program, ampak ta njegova dejansko, on se toliko uživel v ta tekst, po mojem je trenutno zdaj človek, ki je največ študiral na Kosmaču, ki pa je dejansko čisto po krivici pozabljen, zapostavljen na nek način in se mi zdi, da je nocojšen večer, pa že včeraj smo imeli publiko, dokazal, da je predstava tekst v pravem trenutku. Da se seveda mladi lotevajo teme človečnosti, humanosti, skozi partizanski čas je seveda zelo zanimivo v tem času novih vojn, novih trenj. In se mi zdi zelo dragoceno, da generacija 20-ih dejansko partizanski boj vidi kot neki najbolj humani moment slovenskega naroda. Povej mi, zakaj si izbral ta tekst? Ja, v bistvu je bil to en splet nekih naključij, ki je do tega privedel. Jaz sem na drugi stopnji zdaj na magisteriju dosti časa raziskoval tematiko vojne in sem v bistvu pristopal do nje prek različnih tekstov in potem na neki točki sem se malo bolj specifično osredotočil na povojno prozo in med drugim je pač tudi prišel nekako mi pod roko Balada o trobenti in oblaku, ki me je čisto iskreno najprej pritegnil zaradi naslova. In potem, ko sem jo začel brati in bolj, ko sem bral, bolj se mi je zdelo, da to nekaj prebuja, bolj se mi je zdelo nujno se s tem soočiti, pa niti nisem vedel, zakaj točno, ampak bil je nek občutek, no, v bistvu intuicija. In zakaj ravno ta tekst, zdaj, ko je nekako premiera za nami, pa zdaj, ko ga lahko že malo z distanco v bistvu gledam, zdi se mi, da odpira res, nažalost, odpira bistvena vprašanja, o katerih živimo, bistvena vprašanja tako za nas, ustvarjalce, ki smo na začetku nekih poti in pravzaprav presprašuje odgovornosti prav ustvarjalca, umetnika, do dela, do ljudi, s katerimi je obkrožen, do publike. Po drugi strani pa tudi, mislim, tematika vojne, ki je vedno bolj prisotna in ta tekst se mi zdi, da poleg tega, da refleksira neko našo kolektivno zgodovino, s katero mi nimamo nekega direktnega stika, se mi pa zdi, da še vedno zelo živimo v enem svetu, ki nažalost nekih stvari še ni predelal. Nažalost, mislim, v tekstu je izgovorjena replika, a vojne ne bo nikoli več, a je bila ta zadnja, ja, bila je zadnja, bila je tako zadnja, da nobene več ne more biti. In tu smo, stvari so vedno bolj prisotne v naših življenjih in to je, mislim, tisto, kar boli in zakaj se mi zdi nujno, da to tudi povemo. Povej mi, zakaj pa ti meniš, da je potrebno postavljati take tekste, ki so na prvi pogled 80 let stari, načeloma niti ne aktualni, na prvo žogo, ampak vseeno, zakaj se tebi zdi vredno to prizarjati? Ja, jaz mislim, da je v bistvu več razlogov, zakaj. Prvo, kar se nekih slovenskih avtorjev tiče, ki so mogoče že rahlo, kako bi rekla, skoraj pozabljeni ali pa že potisnjeni na rob, se mi zdi nujno, pa tudi, dati vedeti, da pač mladi nas zanima slovenska kultura, zanima nas
kaj so pisali, se dela in se mi zdi, da je tudi Kosmač v bistvu, recimo naša generacija že nima več v kurikulumu v srednji šoli pač branja, ne? In se mi zdi zelo škoda, ker je pisanje v bistvu tako globoko in poglobljeno, se mi zdi, da res zgubljamo na tem. In se mi zdi, da je s tem, ko postavljamo takšne tekste, ko postavljamo tekste, ali pa oziroma novele, romane, ki so že toliko časa stari ali pa jih mlade generacije ne poznajo, se mi zdi nujno, da jih ozavestimo, da so tle, da nam pomeni. Druga stvar pa se mi zdi, da je zgodba še kako aktualna, kljub temu, da je napisana bila toliko časa nazaj, se mi zdi, da je ravno zaradi tega v bistvu še toliko bolj jasna, glasna v tem, kar je. Povej mi najprej, kako se ti je zdela današnja predstava? Današnja predstava je čudovita iz več vidikov. Predvsem zaradi tega, ker obuja neko vsebino, neko zgodbo. Jaz sem se prav skozi današnjo predstavo spomnila, da imamo tudi mi svoj We Remember, ki se ga moramo spominjati. Hkrati je pa to neke vrste filozofija in da jo mladi ljudje, mladi ustvarjalci na tako čudovit način obujajo skozi partizanske zgodbe oziroma skozi zgodbe druge svetovne vojne, ki so se vsakemu, ki je takrat živel, nekako zarezale, je čudovito in spodbudno. Tako nekako se mi je zdela današnja zgodba. Predstava mi je bila super, zelo lepo so pripovedovali to zgodbo, da smo res lahko sledili, niso nekim gledališkim klišejem nasedli, tako da je bilo prav fino, osvežujoče gledati. Pomembno se mi zdi uprizarjati take tekste, ker se stvari ne spremenijo. In ena izmed stvari v današnji predstavi je bila, ki mi je ostala najbolj v spominu, eden izmed protagonistov je rekel, to je zadnja vojna, nikoli več ne bo nobene vojne, to je zadnja vojna. In vemo, da ni ne prva, ne zadnja, in meni je res fascinantno, kako se nič ne naučimo iz zgodovine. Res ponavljamo ves čas iste stvari in ne vem, vedno mislim, da če bi več ljudi šlo v gledališče in videlo taka besedila, da bi mogoče, ampak ta pravi ljudje, ki lahko naredijo spremembe, v resnici ne pridejo na take predstave. Ampak zato se mi zdi pomembno, da se uprizarjajo ta besedila, ker veliko stvari še vedno se lahko z njimi poistovetimo. Pridite, super predstava in veliko se lahko naučimo še vedno, ozavestimo.